Dober dan, lepo pozdravljeni na današnjem predavanju, povezane s temo transspolnosti, ki smo mu dali en tak podnaslov, ko se spol in telo ne ujemata. Najprej bi predstavil nekaj osnovnih pojmov, ki bodo zaokrožili pravzaprav ta pojem transspolnosti. Na eni strani prepoznavamo biološki spol. To je moška ali ženska identiteta v biološkem spolu. Kot pravi Đurković, je matrica. Webster pa opiše, da pri biološkem spolu gre za enega ali drugega od glavnih oblik binarnega, v tem primeru spola, ki se pojavljata pri različnih vrstah in se ločuje kot ženski spol ali moški spol, večinoma na osnovi bioloških značilnosti spolnega oziroma reproduktivnega sistema in njegovega potenciala. Tako prepoznavamo biološke karakteristike v smislu kromosomov, gonad, hormonov in seveda spolnih organov. Medicinska in zakonska klasifikacija bioloških značilnosti seveda to opredeljuje in s tem je povezana kategorizacija ljudi na temelju zunanjih spolnih organov. Če rečemo drugi strani, pa poznamo družbeni spol. V angleški besedi ga zaokroža gender. Mi nimamo neke enoznačne besede za ta pojem. To pa je tisti del spola, ki izvira, ali pa spolnega izraza, ki izvira iz okolja, kulture. Po Đurkoviću daje obliko in pomen, vsebuje vedenjske, kulturološke in psihološke poteze spola, so neke družbeno konstruirane norme, vloge, čustva, jezik, vedenja, aktivnosti in lastnosti, ki so torej družbeno in kulturološko primerne za enega ali drugi spol. Vzgoja otrok v vlogah spola poteka v kulturnem okolju in seveda oblikujejo ga neka pričakovanja staršev vezana na spol. Gre za sprejemanje spolnih vlog in oblikovanje spolne identitete v okviru družbenega spola. Spolna identiteta je definirana kot osebi lastna kategorizacija individualnosti. Govorimo o moški, ženski, ambivalentni. Tako je opisal leta 1981 Mavni. Po Bancroftu je spolna identiteta središčna identiteta in določa lasten občutek telesa in drugih izrazov spola. Razvija se pod vplivom različnih dejavnikov, tako bioloških, ki so genetski, pre- in postnatalna raven hormonov, pa genska ekspresija, kot sociokulturni, kamor pa uvrščamo družinske, vrstniške in družbene norme in pričakovanja, vplive medijev, zakonske regulative, kulturne, verske zahteve in seveda socialno učenje. Opisujemo različne variacije spolne identitete, ne zgolj moško in žensko, tudi transspolno, nebinarno, aspolno, genderqueer. Spolna identiteta vključuje tako spolno izraznost, ki se izraža v oblačenju, vedenju in jo lahko opišemo kot maskulino, feminino ali androgino, kot spolno usmerjenost, ki pa je heteroseksualna, homoseksualna, biseksualna, panseksualna ali aseksualna. Tukaj bi omenil še pojme cis-spolen, torej govorimo o osebah, katerih spolna identiteta je skladna z biološkim spolom, in pridemo do pojma transspolna identiteta, kjer pa ni skladja med pripisanim in doživetim spolom.
Govorimo v tem smislu tudi o spolni nekonformnosti ali inkongruenci, neskladju med pripisanim in doživetim spolom. In pa pridemo še do pojma transseksualna spolna identiteta, to pa je tista, kjer osebe iščejo potrditev drugačne spolne identitete od ob rojstvu pripisane s pomočjo družbene ali pa telesne tranzicije. Torej vstopajo v postopke tranzicije, govorimo. Tukaj bi predstavil samo na kratko, kako danes še aktualna psihiatrična klasifikacija uvršča pojem transseksualnosti kot željo živeti in biti sprejet kot član nasprotnega spola. Navadno je spremljena z občutkom nelagodja zaradi svojih anatomskih spolnih značilnosti ali zaradi neustreznosti le-teh in z željo po kirurških posegih in hormonskem zdravljenju, ki bi svoje telo, kolikor je mogoče, uskladili s spolom, ki ga želijo. Pod to kategorijo motnje spolne identitete spadajo še transvestizem kot dvojna vloga, kjer gre bolj za nošenje oblek nasprotnega spola, da bi užival začasno izkušnjo nasprotnega spola, brez želje po trajnejši spremembi spola ali kirurških ali drugih postopkih, ki bi trajno spremenili oziroma potrdili nasprotni spol. Potem je podkategorija motnja spolne identitete v otroštvu, ki je podobna kategoriji transseksualizma, samo da se nanaša na zgodnejše otroštvo, pa potem druge in nespecifične motnje spolne identitete. Danes pa govorimo o pojmu spolne disforije, ki pa opisuje stisko, ki spremlja neskladje med posameznikom ob rojstvu pripisanim spolom in spolom, kot ga ta sam doživlja ali izraža. Gre za to, da se pravzaprav fokus nekako, bi rekli, same diagnostike in obravnave usmerja pravzaprav na samo stisko, torej gre v smislu depatologizacije transseksualnosti. Kot veste, je tudi Svetovna zdravstvena organizacija te motnje ne opredeljuje več kot duševne motnje, tako da danes pravzaprav sodobne klasifikacije opisujejo spolno disforijo, to je v primeru klasifikacije, ameriške klasifikacije, 5. revizije ameriške klasifikacije, ki govori o spolni disforiji, kot omenjeno, torej pomembni inkongruenci, neskladju med doživljenim in pripisanim, ob rojstvu pripisanim spolom, željo, da bi se torej znebil teh sekundarnih spolnih značilnosti pripisanega, ob rojstvu pripisanega spola, da bi pridobil torej spolne značilnosti želenega drugega spola, da bi bil, da bi pač pripadal temu spolu, da bi ga tudi drugi obravnavali kot pripadnika želenega spola. Kadar je vsaj dva od teh, kadar sta vsaj dve od teh značilnosti prisotne, potem govorimo o spolni disforiji. Medtem ko sicer na ravni Svetovne zdravstvene organizacije že sprejeta 11. revizija mednarodne klasifikacije bolezni,
pa govori o neskladnosti spola, gender incongruence, uvrščajo v 17. poglavje, ki zajema torej, motnje oziroma težave povezane z spolnim zdravjem. In je s tem pravzaprav to celo področje spolnega zdravja izločeno iz področja duševnih motenj. Tako da je to v bistvu tista najpomembnejša značilnost te nove klasifikacije, ki sicer pri nas še ni polno uveljavljena, vendar je v pripravi. Ta klasifikacija deli to spolno neskladje, neskladnost spola na obdobje adolescence in odrasle dobe ter na obdobje otroštva. Termin spolna disforija je bolj opisan kot pa termin motnje spolne identitete, saj se osredotoča na disforijo kot klinični problem, ne na identiteto samo. V tem je bistvena razlika. Spolno neskladje pa je širši pojem, ki vključuje tudi osebe, ki ne razvijajo klinične slike spolne disforije. V etiološkem smislu ni jasne razlage. Obstaja več teorij. Pomembne so, tako kot pri vseh etioloških študijah, študije dvojčkov, ki potrdijo biološko osnovo. Tudi v tem primeru so študije dvojčkov potrdile, da gre za biološko osnovo. Preučuje se vpliv hormonov in drugih dejavnikov v času razvoja možganov, zlasti intrauterinega razvoja. Izpostavil bi pa tako pomembnejše razlike, do katerih so raziskovalci prišli na področju, torej na različnih možganskih področjih, ki so vpletena v spolno diferenciacijo. Ta področja so prepoznana v področju septuma, hipotalamusa, možganskega jedra, ki ga imenujemo beta nucleus tria terminalis, ki je pri moškem spolu, torej biološkem moškem, večje to jedro, pa tudi na preoptičnem področju, kjer pa so odkrili tako imenovano spolno dimorfno jedro, ki naj bi bilo bistveno udeleženo pri našem spolnem vedenju. Torej, njegova aktivnost je najbolj povezana z našim spolnim vedenjem in pa tudi na področju amigdale. Raziskave so pokazale, torej slikovne metode so pokazale, da imajo trans ženske to možgansko jedro, beta nucleus tria terminalis, bolj podoben tistemu, ki je prikazan pri cis-spolnih ženskah po velikosti in gostoti nevronov. In obratno, trans moški bolj podoben kot cis-moški. Nadaljnje raziskave objavljene v letu 2000 so pokazale še tudi samo nevronsko strukturo v teh jedrih. Poimenovali so tako imenovane somatostatinske nevrone, ki so tudi dvakrat številčne pri bioloških in trans moških kot pri bioloških in trans ženskah, torej spet povezava enaka kot pri predhodni raziskavi. Kar pa je še dodana vrednost te raziskave je, da so vključili zraven še dejavnik spolnih hormonov in so ugotovili, da ni povezan z ravnjo, da te strukture niso povezane samo ravnjo spolnih hormonov, torej da gre za zgodnejši razvoj.
V diferencialni diagnostiki moramo nekako razločevati med pravo spolno disforijo, oziroma, če govorimo v tem smislu, še transspolnostjo in transseksualnostjo, ter na drugi strani nekonformnostjo spolno vlogo, ne. Ob vse večji odprtosti k netipičnim spolnim izrazom med posamezniki po celotnem transspolnem spektru, je treba to klinično diagnozo omejiti na posameznike, ki dosežejo specifične kriterije za spolno disforijo. Prav tako že omenjen fetišistični transvestizem, je nekaj drugega. Potem je treba biti pozoren na dismorfofobijo, ker posameznik želi spremembo ali odstranitev dela telesa, ker ga čuti kot nepravilno oblikovanega, ne pa zato, ker predstavlja spolni znak pripisanega spola in ga v tem smislu ne more sprejeti. Pa seveda razne blodnjava prepričanja, vezana na shizofrenski proces ali pa druge psihotične motnje, pa tudi nekatere druge klinične prezentacije lahko v nekem delu prezentirajo kot spolna disforija, na primer želja po kastraciji ali penektomiji iz estetskih razlogov ali pa iz umika psiholoških efektov androgenov ob ohranjeni moški identiteti. Če pogledamo, kako so ti pristopi skozi zgodovinska obdobja se razvijali, imamo najprej delovanje Magnusa Hirschfelda, ki je opisal v tem delu Geschlechtskunde v poznih 20. letih prejšnjega stoletja Doro Richter, ki jo je imenoval Dürhen, rojeno kot Rudolf Richter, ki jo je v svoji praksi obravnaval in so izvedli na njeno željo leta 22, pri 29 letih, kastracijo, nato pa opisovali vpliv znižane ravni testosterona na njeno anatomijo. Mnogo kasneje so se razvili standardi in smernice za obravnavo motnje spolne identitete v okviru tako imenovan Harry Benjamin International Gender Dysphoria Association, torej mednarodnega združenja za spolno disforijo Harryja Benjamina, to je leta 1977. Kmalu zatem se tudi pri nas začnejo prve rekonstruktivne operacije spola, leta 1978. 97. leta se je ustanovil prvi interdisciplinarni konzilij za spremembo spola, imel je 6 članov, specialistov s področja psihiatrije, urologije, endokrinologije, ginekologije, plastične in rekonstruktivne kirurgije. Leta 2001 je bila predstavljena 5. revizija teh standardov skrbi za transspolno zdravje. Leta 2012 7. revizija, letos naj bi šla že 8. revizija. Od leta 2013 deluje današnji slovenski interdisciplinarni konzilij za potrditev spolne identitete, v katerem so specialisti psihiatrije, urologije, endokrinologije, ginekologije, plastične in rekonstruktivne kirurgije ter tudi otorinolaringolog in foniater. Na naši kliniki, torej Univerzitetni psihiatrični kliniki v Ljubljani, pa deluje tudi gender team, ki ga sestavljata 2 psihiatra, pedopsihiatrinja in klinični, zdaj že psiholog in mi 2, torej en ožji tim za obravnavo spolne disforije. Kako pravzaprav teče pri nas obravnava spolne disforije? Lahko rečem, da nekako od prvega pogovora naprej se
diagnostika in psihoterapija pravzaprav prepletata. Danes je pravzaprav v tej tematiki v medijih že toliko pravzaprav podanega, znanega, da te osebe k nam prihajajo v veliki večini zelo dobro informirane o pravzaprav svojih težavah, jih znajo natančno opisati, prepoznavati, že veliko vejo pravzaprav tudi o samih postopkih, možnostih pravzaprav potrditve spola, ne. Začne se ta obravnava pri psihiatrinji, v tej prvi fazi potem nadaljuje tudi pri psihologinji, vključimo pomembne bližnje v obravnavo, torej take družinske, partnerske pogovore v največji meri skušamo organizirati. Ob tem potem lahko že teče načrtovanje socialne in telesne tranzicije, kjer je bistven zelo individualen pristop, ki upošteva tudi minimalne posege in spremembe, ki so potrebni za razrešitev spolne disforije. Hkrati teče tudi obravnava pridruženih težav, če so se te pojavile. V veliki meri so lahko tu prisotne razna depresivna stanja, tudi anksiozna stanja, včasih zloraba psihoaktivnih snovi, ki se mora v tem času tudi obravnavati in seveda tudi urediti, ne, da se lahko potem uspešno nadaljuje en tak proces potrditve spolne identitete. Skrbimo tudi za ohranjanje reproduktivne funkcije, v tem smislu smo povezani z centrom na ginekološki kliniki, ki se ukvarja z reprodukcijo in ohranjanjem reproduktivne funkcije. Potem pa sledijo, torej ko je natančno narejen načrt, tudi telesne tranzicije, napotitve v postopke telesne tranzicije, ki vključuje hormonsko zdravljenje, kirurško zdravljenje in pa že omenjeno tudi logopedsko obravnavo. Ne nujno v tem vrstnem redu, kot sem rekel, so ti pristopi zelo individualni, tako da se prilagajajo pravzaprav posamezniku in pa včasih pa seveda tudi možnostim našega zdravstvenega sistema. Ne smemo pozabiti, da je zelo pomembna v tem smislu tudi kontinuirana skrb za zdravje, tudi recimo ob dolgotrajnem hormonskem zdravljenju, če se oseba ne odloči za tako imenovano spodnjo operacijo, torej operacijo genitalij, predvsem je to pomembno pri transmoških, da so deležni redne ginekološke oskrbe. Seveda je pomembna tukaj tudi pravna potrditev spola. V naši državi je to urejeno tako, da na predlog v tem primeru psihiatra kot člana interdisciplinarnega konzilija za potrditev spolne identitete, upravna enota potem spremeni tudi spolne označevalce na dokumentih. Obravnava spolne disforije je torej zelo interdisciplinaren, kompleksen postopek. Zelo pomembno bi rad poudaril, da ni časovno opredeljen, torej tudi v tem smislu je individualiziran, nekako potrebam in zmožnostim posameznika, tudi psihološkim zmožnostim, in tudi ni nekako časovno zamejen. Lahko se in v veliki meri se potem nadaljuje tudi naprej po tako imenovani potrditvi spolne identitete. Tukaj bi omenil, da so psihoterapevtski pristopi en pomemben del obravnave
v naši ambulanti in torej tudi znotraj same potrditve spolne identitete, da gre tukaj za neke vrste afirmativno seveda psihoterapijo, v prvi vrsti edukacijo o naboru možnosti potrditve spolne identitete, tako strani družbene tranzicije, potem samega razkrivanja, tako v domačem okolju, prijateljskem krogu, obravnavajo se različne oblike življenja v želenem spolu in pa seveda omogočajo medicinski postopki za potrditev spola. Psihoterapija je v pomoč pri tako definiranju kot razreševanju samih konfliktov, ki izhajajo iz spolne disforije, omogoča stabilizacijo življenjskega stila, nekako vključuje veščine življenja v želenem spolu, torej kako že samim oblačenjem, pa potem z manjšimi telesnimi spremembami v smislu depilacije, manjšimi posegi plastične kirurgije, z uporabo tako imenovanega binderja pri transmoških, torej posebnega spodnjega perila ali pa penilne proteze, lahko dosegajo zmanjšanje spolne disforije. Vključuje tudi veščine govora, tukaj lahko že v postopkih pred samo uvedbo hormonske terapije ali pa različnih operativnih postopkov uvedemo veščine govora, torej kar izvaja foniatrinja na otorinolaringološki kliniki, pa vključevanje v podporne skupine, v skupinsko afirmativno psihoterapijo, vključevanje zagovorništva. Pomembno je, da se takrat v tem obdobju tudi razrešujejo druge težave, ki niso vezane na sam spol. Mogoče bi na kratko predstavil še Colemanov model razvoja homoseksualne identitete oziroma v tem primeru transseksualne identitete, ki so ga priredili, namreč ta model prepoznava 5 razvojnih stopenj, skozi katere pravzaprav gre vsak posameznik v času tranzicije. In ravno psihoterapevtska podpora v naši ambulanti pravzaprav tudi nekako omogoča, da se ta identiteta ustrezno in polno razvija in integrira v celotno identiteto posameznika. V tem smislu govorimo o obdobju predrazkritja. Kot sem že rekel, danes že zelo malo oseb prihaja v našo ambulanto v tem obdobju. To je eno obdobje, ki je lahko v bistvu zelo težavno. Takrat osebe čutijo eno drugačnost, iz tega izhajajočo pa odtujenost, osamljenost, strah, zmedo, sram. Torej takrat je, tako bi lahko rekli, ta spolna disforija najmočnejša in najbolj izražena. Zelo močna je lahko takrat tudi resnična ali pa ponotranjena stigma, ki dodatno ogroža duševno zdravje. Če gre za otroke, jih v tej fazi navadno pripeljejo starši, zaskrbljeni zaradi njegovega neskladja v vlogo pripisanega mu spola ali pa zaradi izolacije, depresije, težave v šoli se lahko kažejo, ki so posledica lahko tudi poniževanja, zasramovanja strani vrstnikov. Medtem ko odrasli v tej fazi poiščejo pomoč zaradi drugih težav, lahko se razvije že kot prej omenjena kemična odvisnost ali pa kakšna globlja depresija. Tako da v tej fazi je pravzaprav ta psihoterapevtska pomoč izredno pomembna.
Naslednja faza je faza razkritja. V tej fazi pravzaprav, ali pa razkrivanja, v tej fazi največ oseb zdaj prihaja v našo ambulanto. To je pač obdobje, ki je pravzaprav tudi zelo naporno, a ne. Je faza prežeta s strahom in zmedo, namreč posebej, če razkrivanje poteka v okolju, ki temam ni naklonjeno, ne. Zato v psihoterapevtskem smislu spodbujamo najprej razkrivanje v bolj varnih okoljih. Velikokrat seveda osebe že same k temu stremijo, se najprej razkrijejo kakšnim vrstnikom, pri katerih prej testirajo in že vidijo, da so sprejemajoči do njihovega drugačnega spolnega izraza, ne. Potem sledi faza raziskovanja, to je učenje v izražanju nove identitete, spoznavanje sebe, svoje skupnosti, oblikovanje občutka osebne privlačnosti in spolne kompetence. Številne značilnosti so v tem obdobju, vključuje pa seveda eksplicitno eksperimentiranje s spolnimi vlogami, njihovim izražanjem. Ena taka morda posebnost je tukaj, na katero opozorimo osebe, ki grejo skozi to obdobje, da se bodo tudi morda sami sebi zdeli neprimerni, torej njihovo vedenje neprimerno njihovi kronološki starosti. Namreč to je v bistvu kot ena nova puberteta, ne, ki lahko prinese občutke in potem tudi vedenja vezana povsem na to obdobje, ne, tudi z enim takim izrazitejšim spolnim izrazom, stereotipiziranim in tako naprej. Ampak se to potem v naslednjih fazah sprejemanja nove spolne identitete umirja, ne. Potem prehaja v fazo intimnosti, ki seveda je povezan z željo po intimnosti v novi spolni vlogi, kjer je potrebno premagati strah pred zavrnitvijo. Značilno je, da trans moški lažje vzpostavljajo in grejo lažje skozi to fazo vzpostavljanja intimnosti. Tukaj tudi lahko pomagamo, ne, z podporo, s pogovorom in usmerjamo pozornost tudi na preprečevanje spolno prenosljivih okužb, ne. Da pride ta oseba v končni fazi do tako imenovane identitetne integracije, tam, kjer biti transseksualen ni več glavni kazalec identitete, ampak samo eden izmed njih, a ne. Manj je razmišljanja o identitetnih oznakah, pomembnejša postane celotna identiteta osebe, pomeni globljo raven samosprejemanja, prejšnji sram in potem seveda tudi kot nasprotni pol ponos, a ne, zamenjajo samosprejemanje, samozavest, vključujejo se druge naloge odrasle dobe. Razmerja postanejo seveda tudi bolj stabilna ali pa se oblikujejo nova. Mogoče bi skočil za konec samo še na te dejavnike učinkovitosti obravnave, namreč raziskave 30-letnega sledenja so pokazale, da je zelo pomemben stalni stik z medicinskim centrom, ravno to spremljanje življenja v želenem spolu, svetovanje in psihoterapija omogočajo boljšo tranzicijo, ravno tako seveda spremljanje hormonskega zdravljenja, uspešni kirurški posegi in pa seveda tudi pravni vidiki spremembe osebnih dokumentov. Jaz bi se vam zahvalil za vašo pozornost in lepo pozdravljeni.